Dobro večer, dragi obiskovalci. Dobrodošli v galeriji Domžale. Ni veliko časa minil, ko smo se nazadnje videli na spominski razstavi Simona Jugovica Finka. Bila je odlična, ne? Ampak razstava, ki je danes tukaj odpiramo in nam je na voljo za občudovanje, ne? Je seveda tudi odlična. Zakaj gre? Ja, je bilo vprašanje, kako to, da so tako raznorodne slike, pa tako naprej, ne? Ja, to je zbirka, tako rekoč, umetniška zbirka ali pa zbirka del umetnikov, ki jih angažira Matjaž Šporar. On je vnuk Petra Nagliča. Peter Naglič je bil, se bo kasneje vse bo povedal, ne vem, en zelo zanimiv človek iz Šmarce pri Kamniku, pod Homškim hribom, tako rekoč doma, ki je bil za tiste čase, to se pravi 20-ta, 30-ta, 40-ta, ali pa še malo 50-ih let, ne, izjemno radoveden, neverjetno angažiran, večno na kolesu, ker je bilo to pač univerzalno prevozno sredstvo, kot zdaj in skoraj ni več. In na nek način dokumentarist, kronist tistega časa, tega prostora. Zakaj govorim tistega časa, tega prostora? V zloženki imate napisano, da je to zgodba o prostoru in o času. Prostor se zelo počasi spreminja, ne? Čas pa ne. Čas pa zelo hitro bezla, ne. Ne bom zdaj razlagal spod tist, kar imamo na akademiji, ne. Se v renesansi pogovarjamo, kako so takrat izumeli merjenje časa, pa kakšne oblike časa imamo, ne, pa tako naprej. To si lahko preberete kjerkoli. Midva se bova pa danes pogovarjala o teh slikah in o fotografijah in seveda o Petru Nagliču. Matjaž, dobrodošel. Dobar večer, lep pozdrav vsem obiskovalcem. Hvala za obisk in med vami bi pozdravil tudi nekaj avtorjev teh del, tako da upam, da bo zanimiv večer in da boste zvedeli zopet kaj novega. Ko že ravno stojiva, ne? Ja. Potem se ne bo bolj slabo videl, ne? Tale kavčak si prinesel, to je? Ja, to je kavčak, potovalni kavčak mojega deda, Petra Nagliča. On je zaznamoval življenje, se pravi, rodil se je 1883, umrl je leta 1959. Svojo aktivno in stvarjalno pot pa je predvsem zaznamoval nekje obdobje do druge vojne. In, zelo veliko je potoval, bil je tudi, bi rekel, zapriseženi romar. In tukaj, v tem kavčku, so, bi rekel, trije taki atributi, ki so ga najbolj zaznamovali. Se pravi, po poslovni poti je tukaj ščetka, bil je namreč ščetar v Šmarci pri Kamniku, imel s svojim bratom tovarno ščetk. Drugi atribut je fotoaparat. V tej zgodbi mislim, da je največjo sled je pustil prav s fotoaparatom. Tretji pa, kot sem omenil, bi je zapriseženi romar in tukaj je tudi Jakobova školjka. Namreč on, ko je hodil po potovanjih, je zelo rad imel tudi kamen, do kamna imel in poseben odnos in tudi do školjk in je iz potovanj pač prinesel razne te predmete, spominke in jih je takole. To je pač njegovo delo, vseeno školjka ulita v take betonski, majhen betonček. In to je v bistvu njegova, v tej kavčku je njegova zgodba. Super. Dobar. Zdaj pa lahko sedava. Ja. Sva razložila. Ja, hvala. Boste še pogledali, pa ne. Ja, jaz sem dolg časa že razmišljal, ne, oziroma od takrat, ko sva se zmenila, da bomo to razstavo tukaj postavili. Res so čisto raznorodne slike, ne, seveda tako kot osebnosti avtorjev. Ampak predvsem gre tukaj za zbirko družine Šporar ali pa
tvoja zbirka, ali ne vem, kako bi to rekel, ne? Bi rekel, ja, ja. Družine. Ampak gre za en tvoj angažma, ne, ki je mogoče izvira iz dedovega angažmaja. Ded je, kot si rekel, imel tovarno. Ne. Videl sem, da imaš maketo, pohran fotografij, dokumentarnik in tako naprej. Tovarna mu je seveda omogočala prosti čas, tovarna mu je omogočila dovolj denarja, da si je kupil opremo, da si je kupil foto studio, tako rekoč, ker ga je moral imeti, ne, ker takrat ni bilo tako, kot je zdaj. Ne. In tako naprej. Ne. In seveda čas, ne, tisti. Radovednost mu je bila pa položena, tako kot tep. Ne. Ja, to že. Tudi to je način, ja. Tako. Daj malo povej o tem, no. Kako si prišel na to idejo, da bi, recimo, se doskrat se je zgodil, ne, kot si prej rekel, ko organiziramo tukaj razstavo, Matjaž pride na razstavo, ne, pa pocuka avtorja za rokav in mu predlaga, da bi združila ene moči in da bi, ja. Kaj? Ja, da bi, se pravi, moje ukvarjanje z dedovo zbirko nekako izvira iz leta 1998, to je, takrat sem jaz na podstrešju stare hiše prišel do teh starih zabojev, to gradivo je bilo spravljeno v omarah in zanimivo je, da se ta zbirka ohranila v relativno, bi rekel, dobri kondiciji, kljub temu, da niso bili najbolj ugodni pogoji hranjenja. No in leta 98, seveda, jaz sem tako, po srcu sem tehnika, ne, nisem, bi rekel, toliko zgodovinar in začutil sem pa takoj, da je ta zbirka bi znala imeti eno svojo v sebi, eno svoje bogatstvo in zadeva je vse skupaj nekako zorela kar kakšnih 10 let. Potem smo pa leta 2012 prišel v kontakt z kustosi Slovenskega etnografskega muzeja in oni so takoj začutili, da je pa tle res velika zgodba. Dedek je namreč ustvaril čez 10 tisoč negativov, posnetkov, beležil je lokalno okolje, s svojo radovednostjo je hodil po Ljubljani, ko je v Ljubljani ustvarjal poslovne stike in nabavljal fotoopremo, je pač venomer ga je spremljal fotoaparat, ustvaril je zelo veliko število posnetkov iz tega obdobja, ko je bila Ljubljana po potresu relativno dobro prizadeta in se je precej gradilo v svojem, njegov karakter je bil tak, da je zelo rad spremljal gradnjo objektov. Določene značilnosti smo pa dejale tudi to, da je znal dejansko to gradno spremljal po fazah in je spremljal recimo določene objekte od temeljev pa do strehe. Ne? In ti posnetki so zelo zanimivi, zato ker so objekti fotografirani med gradnjo in z njih je možno analizirati marsikateri detalj. Eden od njegovih teh dokumentarnih presežkov je zagotovo spremljanje gradnje plečnikovih objektov in ta zgodba je bila zelo zanimiva predlani, ko smo praznovali 150 let plečnika in lahko rečem, da je marsikateri kustos v ZVKD-ju dobesedno zazijal, ko je videl določene detalje, kako so bili pred plečnikovim posegom ali pa potem. Ne. Tako da, drug tak, bi rekel, dokumentarni presežek je Prva svetovna vojna. Bil je na Ljubljanskem gradu v Zaledju in je ustvaril zelo lep utrip tedanjega vojaka. Tretji je pa ta romarski del, ki je pa povezan z mogoče največja zgodba, prav romanje leta 1910 v Sveto deželo. Takrat je bil edini od 540 romarjev in je ustvaril, bi rekel, ne... Edini s fotoaparatom. Tako, edini. Edini ustvaril pač nepozavno dokumentarno zgodbo. Ja. Tako da, ko so kustosi to leta 2012, bi rekel, to zbirko začutili, ne, so takoj prišli do predloga, da bi se to bilo pametno digitalizirati. No in to smo v roku
slabega leta fazno digitalizirali, takrat pa moram reči, da si tudi meni odprl okno v svet ali pa v njegov svet, v njegovo to dediščino. Tako da sem potem pa začel spoznavati dimenzije njegovega dela. Tako da kako pa, če pa začnem, odgovorim še na koncu na vprašanje. Ko se je ta zgodba tudi meni začela zoreti, sem recimo sem nekako pred 6 leti prišel na idejo, da bi moram reči, da ta sestava zbirke je mogoče celo bolj kot ne naključna. Začel se je pa seveda s portretom. Ne? In prvi je bil v tem paketu umetnikov je bil Tomaž Perko, ki je izdelal dedov portret. Potem sem pa kar nekako začel počas, kaj pa če bi še rojstno vas babice, ne? Pa potem še kakšne druge kraje iz okolice, kakšen dogodek. No? Sem pa zdaj začel tudi mogoče malo, prvo so bile te slike bolj bi rekel, prenos črno-belega spektra v barve. Zdaj pa se mi zdi, da je tudi zanimivo, da avtorja, ki ga nagovorim, da sam del sebe unese v svoje delo in kako mogoče on vidi tisti čas ali pa tisto fotografijo. Ne? Se mi ne gre več, da je samo barvanje, bi rekel, ampak tudi ena, avtorski doprinos. Tako, ena dodana vrednost sedanjega časa. No, tako. Kot ste opazili, ne, je pri vsaki sliki zraven ena taka vizitka, ne, ki pojasnuje to sliko z motivom. Ta motiv je seveda fotografija in pa dogodek, ki ga ta fotografija opisuje. Ne. Tako da, ampak mene nekaj drugega zdaj ne zanima. Kako je bilo tisti moment, ko si ti prišel na to podstreho, ne? A si o tem prej kaj vedel? Tako, za tisti čas je bilo v tej stari hiši, je bilo, bi rekel, nenormalno veliko fotografij. Ampak nikoli ni to bilo tudi z mamo, lahko rečem, mama imela sicer precej albumo, ne, ampak nikoli pa ni to bilo v prvem planu. V prvem planu lahko rečem, da je bilo zmer njena lepa beseda v svojem očetu. In ona je znala to povezavo. Namreč dedek je umrl prej, kot sem se jaz rodil. Mi ja se nisva nikoli srečala, bi rekel, na tem svetu. Ne? In fizično ga jaz nisem nikoli začutil. Ampak ona je znala meni to znala mi ga je prodati, no, če se tako malo pošalim. Je pa res, da tukaj je tudi genetika dela svoja, ne? Krini voda. Ne? In skozi to spoznavanje teh fotografij pa te mamine zgodbe sem nekako začutil en poseben odnos, no? Tako bi rekel, kot življenje, ko se nam odvija. Ne? Recimo, mama je zelo rada pletla in ona, ki je kupila volno, recimo za ples, ne, to je bila volna na takih določenih svitkih, iz katerih je bilo pa težko plesta, ne, in bi bilo treba to volno naviti v klopke. No, in sem jaz tisto, ki je ona potem, ki je pletla, ki sem tisto klopko opazoval, ki se je zakotalila, ne, bolje šla proti koncu, hitreje se vrtela, ne, in tudi ko sem, recimo, bi rekel, naša življenja, ta naša klopka življenja, ki se odvija, če recimo malo metaforično povežem, ta nit na tej klopki, ki se odvija, ne, ta rodbinska nit, bolj se odvija, bi rekel, tudi to naše življenje, bolj čutiš to nitko, ki te povezuje z svojimi predniki, ne, in tako da vse to skupaj nekako zložim, se mi zdi, da padeš not, da pa seveda ena določena strast pade, tudi ta odnos do, pa na nek način pa hvaležnost do svojih prednikov, ne, seveda, se po njih smo prišli. Skratka, ti si tudi not padel, ne? Lahko rečem, ja, lahko. Se pravi,
Tudi tako, no, ker sem to zbirko... Jaz sem te hotel vprašati, ja. Namreč, kakšen je bil tist moment, ki si odprl omaro in si zagledal tistih 10 000 to... fotk v škatlah, ali ne vem, kako je bilo to zloženo. Kakšen je bil ta moment, mene zanimalo? To je bilo, mogoče, ni bilo tako euforično, ja. Takrat. Takrat, ampak zato, ker je to bil vendarle bil to en proces, ne? Pa sem eno škatlo najdel, pa sem drugo, ne? To ni bilo tako, da bi naredil na hiter, ne? To je bil proces, ampak zdaj, ko pa gledam nazaj, pa mislim, da je to zanimivo je bilo, no? To lahko povem, prvi članek, ki je bil v tedniku Družina, no? in z naslovom Sveta dežela na podstrešju, ne? In dejansko, če spet le eno metaforo potegnem, ne, sveta dežela na podstrešju, ne, in, ja. In dejansko je bilo, pa še ena zanimivost je, recimo moja teta, velikrat teta že, zadnja živela v tej hiši, in je rekel, to je bilo gor na podstrehi tudi, ne, pa sem jo velikrat vprašal, teta, kaj pa imaš gora, ne, pa rekla, o, fantek moj, gor je pa šac, ne, šac je pa pač nemška beseda za zaklad, ne. Jaz sem pa prepričan, da ona se tega ni zavedala, ne? Da je dejansko zaklad je bil. Sem pa čutim pa kot svoj del, bi rekel, svojega poslanstva, da ta zaklad malo zloščam, no? Ker se zdi, kot da je, zdi se, kot da je dedek ostal nekje na pol poti, no? Da pa... Pa da deliš z nami. Tako, ne? No, to je to, ne, seveda. Zaradi tega smo danes tukaj. Ja, seveda, govorimo sicer, o slikah, ne, v bistvu razstava ni fotografska, ampak na nek način je pa, moramo reči, da je pa le Peter Naglič glavni akter. Ja, seveda. Namreč s to razstavo, ne, smo dve muhi na en mah ubili, ne. Naredili smo malo mikrofotografske razstave, ne, ja. Pa razstavo profesionalnih likovnih del, ne. Aha. Pa bom zdaj mogoče se malo oddalila, pa povedala, kaj o teh slikah, ali pa, če imaš kakšno zgodbo, ali pa mogoče anekdoto o nastajanju, ne? Ja, je, v bistvu je zanimiv, ne, vsaka slika, pa ne sam slika, v bistvu še bolj zato, za vsako sliko stoji avtor, ne, in poseben je odnos, komunikacija z avtorjem, kako ga pristopati do nekoga, kako ga nagovoriti, ne, se mi je tudi zgodil, ker še en od avtorjev je rekel, to me pa ne nagovori, pač ni prišlo do sodelovanja, ne, večinoma pa, moram reči, v praktično v več kot 90% so pa bili vsi za to, nekateri, se pravim, kakšne trike smo se, poslužili smo se tudi kakšnih trikov, recimo, tamle gledam dedek pa, ki ima mojo mamo na ramenih, ki je bila stara manj kot 2 leti, tam smo recimo naredili, to je posnetek v osnovi, ki je več serija posnetkov v domačem vrtu. Na eni iz posnetkov je oče slikal svojo brata, se pravi svojega sina, ki sestrco drži v naročju, ampak jaz predpostavljam, da ker je ata fotografiral, je znal mamo zanimirati in se mu je smajala, ne. Ampak, ker je bil pa drug posnetek, ker pa bratec slikal svojega očeta sestrco, ne, se je pa ona kislo držala, ne. In kaj smo naredili, mi smo zdaj, digitalna tehnika omogoča, smo glavo iz bratove, iz slike predstavljali na očetovo, ne, tako da je tudi moja mami v smehu, ne. Ja, malo photoshopa. Ja, tako, ja. Drugače pa recimo kot zanimivost, lahko rečem, da se je photoshopa že tudi dedek posluževal. En posnetek je, recimo, to je zelo zanimiv, prav iz romanja v sveto deželo, on se namreč nikoli s fotografijo ni preživljal. Je, en moment je bil, ki je bilo romanje v sveto deželo, da si je del, ali pa mogoče celo potovanje pokril, ker je tudi kar nekaj romarjev posnemil, a ne? In je potem dobil doma naročilo za slike, no? In na enem posnetku, recimo, sta dva romarja gor, en sedi na oslu, eden pa zrav njega, ampak ker je bil naročnik tisti, ki sedi na oslu, ne? Mu je dedek to sliko dal, ampak kaj je naredil, osebo, ki stoji zraven njega, je retuširal, ampak nog pa ne, ne, noge pod oslom so pa ostale, se to vidijo, ne, tako da,
To je bilo zanimivo. Ne? Ja, tale sekvenca, no, ki omenjaš sveto deželo, ne, je tam ne, na tiste liste, ja, ne. Namreč, to je ena taka hudo, hudo aktualna tema, ne. Neurealgična točka, rekel, naše zavesti, ne, tale sveta dežela, ki najverjetneje sploh ni več sveta dežela, ne, ampak je razmesarjena, zaklana, preluknjena, ne, prav nač sveta, ne. Verjetno res. Vsem se je popolnoma utrgal, ne. In še nam se bo utrgal, če bojo še dolgo to dela, ne. Tako da, hvala lepa za tako sveto deželo, ne. No, ampak spomin je pa... Spomin pa je, no. Spomin je pa zanimiv. Recimo iz sveta dežele sta tukaj predstavljeni dve deli. Eno je kot en posnetek tak zelo kolorističen, drugo je pa recimo keramična plošča. Zanimivost lahko dodam, da je to plošča, ki je prišla iz Tel Aviva. Ko so oblaženo na romanju isto na v sveti deželi, sem pač tam kupoval en spominki in sem dobil vse podatke od avtorja, no, potem sem ga pa preko spleta kontaktiral, no, in mi je to keramično, v bistvu jaz vse umetnika osebno ne poznam, no, ampak vse so s pomočjo sodobne tehnologije so vse spadala in je delo tukaj, no, tako da, pa ti. Ja, zdaj mogoče je ena najmočnejša nit teh slik, oziroma teh umetnin, je krajina. Ja, objekti, možda, kraji in tako naprej, ne. Vidi se, ne, da je Peter pač hodil okrog, ne, kolesaril velik, snemal, fotografiral. Kaj je, recimo, kako si se ti odločil za te motive, ne? Ali pa na podlagi česa, kako si to izbral, pa prepričal avtorja, da je to naredil? Moje vodilo bi bilo v bistvu že tako, no, že s tem, ko imaš, nagovoriš različne avtorje, imaš nekako zagotovljene različne tehnike, vsak se podpiše na svoj način, ne. Moje vodilo je bilo pa tako, no, se pravi, v osnovi štartil sem s portretom, ali so te družinski motivi, ta odnos ali pa ta hvaležnost do prednikov, malo so točke, ki so tudi rodbinsko povezane, Sevšček recimo je na dveh posnetkih, od tam imam jaz svojo korenino, moja babica namreč je bila Sevščka. Močno je vključen tudi Plečnik, navezava na Plečnikova dela. Potem so pa recimo tudi malo lokalne zgodovine, tamle je Homški prosvetni dom, ki je z grafiko prikazuje v bistvu, bom rekel, idejo sem dobil se prač iz minljivosti življenja, ne, pač smo minljivi, ampak ta slika na lep način prikazuje, da je tudi lepa, impozantna stavba za tiste čase, ni samo umevno, da obstane, ne, in je prikaz razvoja, rasti, viška, vrhunca, ne, in potem pač žalostnega propada, ne, tako da, tako je, no. Življenje pač pride in gre, ne. Ja. Ja, nekaj morava reči, ne, o tele sliki za nama, ne. To je naslikal Tomaž Perko. Ja. In je zanimiva iz tega razloga, ne, zanj smo se pogovarjali tukaj. Ne vem točno, kdo je bil. Ampak smo govorili, zakaj je ta slika tako obširna, taka panorama, sestavljena je iz treh fotografij, ne, to se da narediti, ne. Ampak, ja, ta spraševalc mu je rekel, zakaj tu niso take Perkotove barve, ne. Pa sem rekel, ja, seveda ne, ne, zato ker je to poletje, ne. Če ne znamo videti, da je to poletje gora, ne, potem pač vprašamo tako vprašanje, ne. Zelo zanimivo je, da so tukaj naslikani kraji, kot so bili pred, koliko si je rekel? Ta slika je iz tam z leta 1910, narejena je bila iz Homškega hriba, iz severnega pobočja. Danes bi jo že bilo verjetno težko narediti, ker je zaraščeno, ne, bi jo mogoče s kakšnim dronom si mogel malo pomagati, da bi jo malo dvignil, ne. Drugače pa tehnično, zanimiva je tehnično, ker je dedek
iz iste točke znov zelo, zelo dober ujet kadr, da je iz treh delov sestavil. To sliko imam, drugače imam jaz to sliko v originalu, tudi doma, zlepljeno, črno-belo, pač majhnega formata, ampak je tako zelo dober ujel, da, je, da se vid samo praktično lepilo, pa mogoče je mečken, oziroma rob med eno in drugo sliko, pa malo svetloba, ne, drugačna. Medtem ko današnja tehnika digitalna pa omogoča to, da zato zviješ barve in vse, tako, tako da je posnetek tako originalni. Ne. Ta je zanimivost tudi, da je na sliki še Sovanov dvorec, ne, v vse svoje poti, ne, tudi v tem oddaljavi. Drevored, ne. Drevored, majhana, ne. Z Kamniška Bistrica, ne? Za lansko leto. Tako je to čisto tekla drugače. Moram reči, da sem v lanskem letu tole sliko kar večkrat pokazal na poplavnih, o poplavnih debatah, ne? Kakšno je poreče struge, ne? Recimo, širina reke je bistveno večja, kot je, bila pa, kot je pa danes, ne? In voda pač rabi tudi svoj prostor, ne? Ja, seveda. Zelo zanimivo pri tej razstavi je tudi, ne, da je večina formatov horizontalnih. Ja, to pa mogoče... Prevladujejo. To pa mogoče diktirala... Naravno, fotografija. Kraj, ja, fotografija, ja. Lajka format, ja, ne, ja. Tako rekoč, takrat še ni bil. Tako, ja. On je, ne, on je sprava, fotografiral na steklo, ne? Ja, on je začel tako... Na steklenje plošče. Fotografsko vdejstvovanje začel leta 1899. Takrat izvira... Temo začunati, koliko je to? Ja, 124 let, ne. Ja. 125, ne. Čakaj, on je bil, Rajn je bil... 1883. Takrat kot Meštrovič. Ja. Ja. Pa Gaspari, no, Gaspari, 83-letnik, ja. On je bil star 16-leten fantič, no, in je to sliko naredil tako, bi rekel, improvizirano sceno doma, pred domačo hišo. Se, kako je, kako tist, je on tamle, prišel? Tamle je predstavljeno, no, tudi. Kako je on prišel do te tovarne? Do ščetarstva? No? Ščetarstvo je, izvira, prvi pisni podatki so z leta 1876, ko je njegov dedek, Egidij Naglič, prijavil obrt, ampak, ker je bil takrat star že 60 let, je kar precej verjetno, da je verjetno se še prej že ukvarjal s tem. Ne? On je to začel, je bil prva generacija, druga generacija je bil njegov sin, ne, se pravi Petrov oče, Jožef. On je bil v družini s 13 otroci, je bil zadnji, najmlajši. In mogoče to pač od momentov, eden od momentov, da je potem nadaljeval to hišno tradicijo. Sprva je bilo to, bi rekel, malo bolj obrtniški način. So pa bili Nagličevi vse, ker znali so razmišljati, no, mečken več za tisti čas in so se zavedali pomena vodnega potencijala, no. In potem so v bližini, v Šmarci, na Mlinščici kupili zemljo in so začeli skoriščati tudi vodni padec, ne, s tem so pa pojačali proizvodno, olajšali so si delo, ne, in tako da je, on je v bistvu po dokumentaciji je zaznati, da je bil Peter predviden za ščetarstvo. Namreč njegov brat Karel je bil prvi dijak prve generacije škofijske gimnazije. On je maturiral leta 1913 in se je tudi pač odpravil na semenišče. Ampak pač volja ga je odnesla vse ven iz semenišča, tako da, da ni nadaljeval. Je zelo lepa, hvala, da je šel. Ja, in je šel potem na Brno študirati elektrotehniko. On pa študija ni dokončal, zato ker je leta 1922 relativno zgodaj, pa kar dosti nenadoma umrl oče. In tako je v bistvu sta bila oba vržena v vodo, no, in sta oba skupaj se združila moči in sta, 1922 je tudi nekako uradni začetek tovarne bratov Naglič. Tako da je, delali so pa vse sorte rekvizite. Samo en tak kratek insert. Jaz imam doma krtačo, in Nagličevo krtačo, ja, na kateri piše Cvetka. Ja. Ime moje. Sej, če jaz lahko dodam, marsikdo od vas ne ve, no, moja mama pa od Jureta mama sta bile
v otroštvu zelo veliki dobri prijateljici, tudi v šolo ste skupaj hodili, tako da malo poznanstva že kar od nekdaj. Od skozi. Ja, tako ja. Zanimivo. Daj ga povedati še nekaj o tem, a boš ti s tem nadaljeval? Jah, moja želja je, to seveda, bi rekel, vizija je še kaj pošerta, ne, seveda. Vizija med, bi rekel, v vizijo pa štejem tudi cilje, posebne cilje, no, rad bi kakšno monografijo še izdal o dedu. Tudi ta razstava je, to je zdaj že tretja postavitev, je podprta z razstavnim katalogom. Moram pa reči, da tukaj niso vsa dela vključena, ker kot smo jih imeli na prvi razstavi, ali pa ker so vključena v katalogu, zaradi prostora, no, ker da tudi ni... Ja, zbirka je seveda obsežnejša, ali bistvena. Ja. Sprav moja želja je izdati tako pregledno monografijo, mogoče pa v prvi korak eno fotografsko zadevo še prej, a ne. Kdaj bomo dobili pa, recimo, Petrove fotke? Jaz imam eno tako željo, recimo, vse te stene, mogoče še malo po stropu, polepati vse fotke. Ja. In sem zračunal, da bi jih mogoče glihenih 9200. Ja, fotografije kaj precej, no, ali čez 10 000, a ne. Prej nisem omenil, recimo, ki je se ukvarjal s fotografijo, kako je šel njegov razvoj. Do leta 30 je fotografiral na steklo. Do takrat so stekla, od takrat naprej pa prišel na, z letom 31 pa prejde na film. Ja, in takrat je do leta 40 je veliko ustvaril ta svoj cvet fotografije. Bil je sicer še nekako v kontaktu s fotografijo tudi po drugi vojni, ampak bistveno manj. Moram reči mogoče, no, sam Tone, da fotografije na steklo so bistveno boljše kot na film. Ne, kvalitetnejše, ostrejše, barve so stabilne, ja. Zelo, mislim... Predvsem pa jasnost. Ja, ja, jasnost tega, ne. Ja. Namreč takrat ni bilo toliko dobrih objektivov, kot jih znajo zdaj optiki narediti, ne. Ampak je bila kamera obskura, tako rekoč, ne. Si sam odprl odprtino, spustil noc svetlobo in ta svetloba je padla, da malo pojasnimo, ne, to slike na steklo, oziroma fotografije na steklo. Svetloba je padla na steklo, premazano s fotoobčutljivo emulzijo. Noter je srebrov jodid, pa srebrov nitrat, pa verjetno še kaj drugega, ne. Gel, ki vse to nese na površino, ne. In ko vi to osvetlite, seveda, se spremeni barva in struktura teh kemičnih spojin. Če lahko tukaj dodam, recimo tam je, med to zbirko je tudi na tem stebru, je prav fotografija. Zanimivost te fotografije je ena je ta, da sem pač jaz postavljen v isto pozo, kot je ded na svoji prvi fotografiji. To je bila ideja fotografa Petra. Druga značilnost je pa to, da je ta fotografija narejena po istem postopku, kot je ded delal, ne, po čista klasika, ne. In je tudi meni bilo zanimivo, da sem, jaz sem bil tudi prisoten ob razvijanju in sem gledal, kako je iz tiste osvetlitve oziroma ta posnetek začel nastajati, no, prav en, v bistvu en določen čar, no, tako da so pa mogli narediti, no, 4 posnetke, no, 4. je bil najboljši. Značilnost, mislim, to so aparati, ki imajo dolge čase osvetlitve in može biti zelo primerno in jaz sem na njih 2 posnetkih, sem bil malo preveč dinamičen. Ti pa malo križ bo. Ja, tako. Je pa, ne boste verjeli, kar težko stati 3 sekunde, čist primer. Pa neč z očmi trepati, pa neč, ne, tako da može res kar paziti. Ja, zdaj za slovo, počas bova nehala govoriti, ne, bomo imeli še malo rajanja, pa pogovorov, pa tako naprej. Raškere. Jaz mislim, da bi bilo fajn, če bi nam obljubil, no, da bomo videli nekaj izbranih fotografij. To bomo zagotovo. Namreč, a veste, kot sem zapisal, no, pa ne, da bi se hvalil, ne, ampak
zelo pomemben je vedeti, kaj je, kako je nekoč tukaj bilo. Ne? Kaj mi počnemo z našim prostorom. Ne? Kaj mi, kako mi vplivamo, rekel, z našo mentaliteto, z našim razmišljanjem, ne? Z našim čutenjem tega prostora. Ne? In kako je čutil Peter Naglič pred 100 leti, recimo. Ne? To so take, rekel, eni taki majhni premiki, ne? Ampak zelo pomembni. Ne? V resnici je zelo pomembno, da to vemo. Zato, da bomo znali seveda ceniti to, kar imamo. Ne? Nimamo veliko, ne? Pa še to, kar imamo, smo dobili na posodo. Tako. Tako da, Matjaž, hvala lepa, da deliš z nami tole, ne? Svojo idejo, da jo razvijaš. Ne? Da, evo, jaz mislim, da boš moral v hiži, ja. Oziroma v vseh stavah, v katerih si lahko organizirati tole zbirko, ne? Ker je v resnici to likovna zbirka Šporar Naglič ali pa Naglič Šporar. Ne? Ja. Fajn. Bomo dali kakšno dobro besedo, da bo kamniška občina dala kakšen prostor v Mekinjah. Ja. Da bo, ne? Ja, tako da hvala lepa, vabljeni na druženje, nastava je odprta, uživajmo. Hvala lepa, da je pogodno. Bom pa še na koncu še izrazil zahvalo. No. Ded me je naučil tudi, bi rekel, skozi to njegovo fotografijo, sem se navzel, bi rekel, ali pa vidiš, poznaš kot življenje, nismo več kot mladi, ne. Spoznaš miljivost življenja, ampak ob tem pa prije tudi hvaležnost. Ne. Hvaležnost do vseh, kjerkoli, kadarkoli, komorkoli in tudi tebi hvala, Jure, za gostitev. Z veseljem. Да, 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 да